ne na psihijatrijo, ampak na čiščenje od kokaina. Ja, pa je bil na kokainu? Ja, on je bil, ja. Jaz nisem bil, pa so mi to napisali v papirih. Sam da bi me naredil na narkomana. Zdaj so ga pa zajebali, so ga naredili na narkomana potem takem in ga imajo za odstrel. Razumeš? Se pravi, kadarkol ga lahko zafiksajo. Dva prijatelja imajo tako, ki jih poznam. Z enim sem, s tem sem odraščil, sem se nisla družila, z enim drugim sem se pa tudi v mladosti kar dosti.